Ena od zaključnih prireditev je dopoldne potekala v novomeškem BTC-ju. Otroci so pod okriljem projekta razmišljali o prijateljih in vrednotah, ki so jim blizu, in jih prelili na papir. Kaj delate s prijatelji v vrtu? Igramo se. Ustvarjali smo na temo Žabec sreča prijatelja. Smo brali knjigo, smo naredili lutkovno dramatizacijo. Kaj pa delate s prijatelji? Igramo. Si delimo igrače. In potem skupaj rišemo, ustvarjamo, si pomagamo. Med osnovnimi šolami so nagrado prejeli učenci 3. A in 3. B iz osnovne šole Mirna, med vrtci pa malčki iz Mirne peči, Šentruperta in Metlike. Nastala dela so tudi razstavili. Ena od komponent trajnostnega razvoja so sigurni odnosi, medsebojni odnosi, socialni odnosi. Veliko poudarka dajemo vsi na odnos do okolja, ekonomijo, gospodarstvo. Odnosi so pa vedno malo zapostavljeni, čeprav so v bistvu temelj vsake družbe in sedanjosti in prihodnosti. K temu projektu smo pristopili zato, ker je družba BTC trajnostno naravnana in ker želimo spodbujati mlade, torej v vrtcih in tudi v šolah, da spodbujajo medsebojno prijateljstvo. Tretja in zadnja letošnja prireditev bo v Ljubljani 20. aprila.